Kakšne so pričakovanja od tega sestanka danes? Torej, mi smo se odzvali v vabilo, ker želimo jasno in nedvomno povedati, da v Sloveniji, predvsem najprej v državnem zboru, potrebujemo odločno opozicijo, mi pa smo pripravljeni na sodelovanje pri različnih projektih. Danes smo se odzvali na sestanek, zaradi tega, ko želimo slišati, kakšne so razmišljanja za naprej, potem pa bomo videli, kako bomo sodelovali. Hvala lepa. Ta pozicija je toliko odločna tudi brez SD-ja. Hvala lepa.